S čarobnim rekom odpreva veko noči. Svetu gledati v oči, v črnino zenic, kjer si spremenljiv in kjer ne moreš izmiti obraza. Biti krhek, a z daljo časa v koraku. Z rokami otipati odhod vlaka, svetlobno liso, divje jezike ognja. Spregovoriti za njiju, ki se zdrobita v skupen prostor. Prostor, kjer se trenutke meri v tisočletjih. V tisočletjih. Biti razviharjena ravnina, nadrazumska struktura, brnistra, pelin. Izgovarjati neizgovorjene misli, izgovarjati ožgano meso. Se potisniti v globino, v žerjavico vprašanj. Se za trenutek, čeravno le za trenutek meriti v tisočletjih. Se zdrobiti v skupen prostor. Se zdrobiti v midva. Tukaj je Janez Ramoveš. Dobrodošel, Janez. Dober večer. Dober večer. Je ljubezen starodavnejša od besede? Tega vas ne bi vedel. Parafrazirala bom Marka Tomaša in rekla, je pesem koristen izum? Pesem je nekaj intimnega in o tem je težko govoriti pred ljudmi. Živimo v stoletju, ki je prestrašeno. Igramo na strune tako rekoč zavrženega materiala. Ti trmasto pišeš s pravimi besedami, z lastnimi besedami. Kdaj si podpisal premirje z molkom? Kdaj si prepoznal, da je v pisanju tvoja sol in, Janez, je tvoja sol vse bolj slana? Ja, pisanje je sigurno ena, vsaj pri meni, ena taka obsesija in to je pač nuja. Ko je nekaj nujno, potem se sploh ne sprašuješ, zakaj, čemu, ampak preprosto to delaš. Resnica, privid, slutnja. Kaj te najpogosteje obiskuje? Resnica, slutnja, privid? Ja, prividi so kar pogosti. Janez, prosim, spregovarjaj skozi svojo poezijo. Pravzaprav bom jaz zdajle govoril skozi poezijo Marije Dolinar, pa mislim, da je potreben ta kratek uvod, zakaj sploh ta knjiga Soloples za neveste. Namreč k meni se večkrat obrne kakšen človek, češ da ima doma ali pa da mu je nekdo dal kakšno zapuščino, da je nekdo pisal nekaj in da ne ve, kaj storiti s tem. Pa jaz potem ponavadi to preusmerim te ljudi k poklicnim zbiralcem. Pri Mariji Dolinar je bilo pa malce drugače, ker sem hotel, da jaz to sam izdam v samozaložbi, kot se spodobi. Pa sem se stvari lotil na tak način, kot se jih lotijo tisti, ki se začnejo ukvarjati z akviziterstvom in ki potem tiste lonce pa odeje pa sesalce najprej prodajo svojim prijateljem pa sorodnikom pa znancem. No in tudi jaz sem se obrnil najprej na Ano Bajželj, ki gre vse zasluga, da ima ta knjiga rep in glavo. Pa potem še ostale prijatelje in seveda založbo Sanje. Zdaj, če govorimo o pesenskem delu te knjige, sestavljajo trije deli.
in sicer polke, hribovske balade in pa ostale pesmi. Mogoče za vzorec z vsakih 2-3 pesmi. Tole je polka in sicer polštrtanc, to se pravi ena taka krožna pesem. Ples nad angela s krvavim robcem. Vsi v parih, le on sam po taktu maha z robcem. V sredi vsega in okrog preži na konec viže. Ko glasba utihne, naenkrat plesalci se spustijo, razklenjene roke okrog, oprimek drug lovijo. Pohrabijo okrog pasu, poklekne na blazino, poljubijo na mlada usta in pogoltne slino. Potem znova vsi v parih, le on sam in tako dalje. Tole je naslovna pesem Solo ples za neveste. Glejte, sestre, 3 neveste oblečene v belo. Eno hromo, eno mrtvo, tretjo poblaznelo. In njih starša vsa ponosna se na smeh držita, z odejo toplo čez kolena, kot bi videla strmita. Glejte, sestre, 3 neveste, ožarjene od sreče, v divjem krogu noč zatohlo, pa vse 3 noseče. To je pa zdaj iz hribovskih balad. Fanta pijanca umorijo. Šel je en fant zvečer pijan k dekletu na vasijo, zato da ni bilo ga strah, je pel veselo melodijo. Njen ga očka maral ni, so ga bratje sovražili vsi, pa drugi fantje iz vasi nanj ljubosumni so bili. Nekdo ga je umoril in zasul steljo, našli so ga drugi dan, zjutraj v nedeljo. Dojenčka da v peč. Se je mlada poročila, vsa nesrečna je bila, jo zraven tašča je svarila, da nič delati ne zna. Zjutraj kruh je zamesila, dala ga je vzhajati, potem pa sinka je rodila, ga slišala je jokati. Vstala je, lopar je vzela, kruh zdevala je v peč, zraven je še sinka dela, sinka malega ni več. Tisti drugi svet je za naju, kakšen slab milimeter stran. Mogoče za prav rahel trzljaj. Mogoče pol takta. Pol giba, pol koraka stran. Pogled v senco, pogled nazaj. V nekem drugem svetu je rahel odtis. Srečanje. Na hladno šipo naslonila svoj prezali je obraz. Zunaj se le tema vidi, gosta vsa, gosta vsa. Mimo okna je prišel in se noter zastrmel. Prav ničesar ni tam videl, temole in črno noč. Pa preden nadaljujemo z
z uglasbitvijo teh pesmi še tole brez naslova. Malo naprej, tam v tisti hiši so ženske. So bile. Tisto noč se je slišalo, slišalo se je. Zjutraj smo šli gledat, zjutraj smo pogledat šli.